moram reči, da vsak dan pridem z veseljem službe domov in v bistvu to je tista zadeva, tudi ko predlagam vsem ostalim, da se zelo potrudijo glede prenove stanovanja, ker je to potem najbolj ključnega pomena, da po mnogodnevnih opravkih se vrneš v neko okolje, ki ti daje veselje in ti vrne nasmeh na obraz. Živijo, dobrodošli v najinem stanovanju, sem Ana. Sem Aleksander, sva investitorja v stanovanju, ki sva se lotila prenove stanovanja v sodelovanju z A2O2 arhitekti, tako da veseli smo, da smo imeli v skupnem timu tako dobro izvedbo. Skozi celotno otroštvo smo se zelo veliko selili po naši družini, tako da v bistvu potem sem svojo ženo, tedanjo partnerko, smo v bistvu se odločili, da se lotimo celovite prenove in v bistvu, da potegnemo črto strani teh selitev in da v bistvu tega več ne ponavljamo in da se preselimo v nekaj novega, kar nam bo pač polepšalo kvaliteto življenja in s tem tudi produktivnost na poslovni poti. Tukaj smo se res usklajevali z arhitekti, res so bili v pomoč. Jaz kadarkoli sem rabila pomoč pri barvah, recimo pri teh omarcah, tudi za tla smo šli do njih, vzorce pogledali, ja, ta ne, ta ja, tako da tukaj res moram reči, da tukaj rabiš od arhitektov pomoč, predvsem mislim, da pri barvah, ker so že videli vse te prostore pri različnih stanovanjih in mislim, da je dobro, da se jih upošteva. Moje ime je Andraž Keršič, prihajam iz podjetja A2O2 arhitekti. V tem podjetju smo 4 partnerji. Sicer je ta projekt vodil kolega Žiga Ravnikar, ampak jaz mislim, da je bil to en projekt, pri katerem smo bili mi zelo zadovoljni s sodelovanjem z naročnikom. To je bila res ena lepa zgodba. Večkrat smo se dobili tudi pri nas v biroju, zbirali skupaj vzorce. To sodelovanje je potekalo izredno gladko, v bistvu sta bila naročnika zelo odprta za naše predloge, tudi sama sta imela super ideje in želje. Mislim, da je šlo za eno tako lepo sodelovanje. Stanovanje v Šiški je manjše stanovanje v bloku iz 50 let. Zgrajen je ta blok iz opeke in ker gre za gradnjo v prvem povojnem obdobju, so bili ti materiali zelo skromni, razponi so majhni. Pri prenovi smo se pa želeli osredotočiti na to, da tam dosti majhen prostor povečamo, optično osvobodimo, da so vsi materiali svetli, naravni, da odbijajo čim več svetlobe. Edini barvni element v stanovanju pa je oprema v kuhinji in element v dnevni sobi. Gradnja je trajala slabih 7 mesecev. V bistvu zavlekli se je za kakšen mesec zaradi korone, ker tik pred vlivanjem tlaka smo pač dobili odlok, da ne smemo v naslednjih 3 tednih se pač v večstanovanjskih objektih lotiti kakršnihkoli, se pravi generalnih prenov. Tako da v bistvu pol zaradi sušenja in vseh teh zadev se je pač vse zavleklo, tako da recimo 6 mesecev, polnih 6 mesecev. Ampak tukaj moramo prešteti pač, da smo že vnaprej bili dogovorjeni z vsemi izvajalci, se pravi v nek timeline, kjer so se držali vsi v nulo. Sem bila v bistvu kar zadovoljna, pa res sem imela srečo, da se je nekako vse išlo, da ni bilo nekih večjih zamikov časovnih, tako da jaz mislim, da tukaj je bila izvedba v redu oziroma odlična. Ja, v bistvu že, ko smo se lotili prenavljati, prva stopnja je bila, da sem sam insistiral pri tem, da pridobimo prvotne načrte, kar smo, ne morem reči, zelo hitro dobili v 3 urah od upravnika, tako da v bistvu potem smo hitro dojeli, da gre za tako imenovano monto, ki je sama po sebi v definiciji zelo votla. In po odstranitvi prvotne izolacije, ki je bila v bistvu neka mivka, pesek in nek drobljen lesni material, smo ugotovili, da se dobesedno vse sliši z vseh strani od sosedov. In potem smo pač z samega strokovnega, tehničnega vidika pač določili, da moramo dati različne sloje izolacije, tako da odločili smo se zaradi toplote in zvočne izolacije za zelo gosto kameno volno, tako da smo v bistvu sestavljali iz šestice in štirice, se pravi debeline 6 in 4, kameno volno v 2 različnih gostotah in potrudili smo se predvsem po robovih, da smo zadevo zaključili tako, da se v bistvu razmeji
dotikanje med tlakom in med stenami, kar pač je zelo pripomoglo, kot vidite sami, da se zelo ne sliši. Plus, da je treba poudarek dati, da smo za pregradno steklo smo dali 2 polni stekli v debelini 2,8 cm, kar pač zelo prepreči prehajanje zvoka. Tako da v bistvu smo se zelo potrudili, tudi smo dodali neko dodano vrednost z naše strani. Definitivno pri takih projektih pač moraš iti na zaupanje znanim izvajalcem, kolikor se lotiš. Pač, tudi tako bomo rekli, to je nadstandardno izvedeno stanovanje in pač nadstandardna izvedba pač potrebuje tudi zelo kvalitetne izvajalce, ki pa morajo biti preizkušeni. Ja, mislim, da je tukaj predvsem to, da je res bilo vse natančno v detalje in da je res bil tudi nadzor, da je tukaj tudi nadzor potreben izvajalcev, da se izvede, ker tudi vsaj jaz sem bila presenečena, ko so bili obiskovalci, ko smo imeli odprte hiše lansko leto, ko so prišli obiskovalci, so bili res tako navdušeni. Ja, jaz mislim, da je super, da to stanovanje izgublja dimenzijo. Ko stopiš noter, je to zelo očitno, izgleda precej večje, kot dejansko je. Svetloba te v bistvu vodi skozi prostor, ogledalo na koncu garderobe optično podaljša hodnik in to mislim, da je mogoče najboljši. Tlak poveže enotno stanovanje, strop poveže stanovanje in vse skupaj rata neke vrste pretočen, odprt svet v prostoru. Takoj, ko stopiš v stanovanje, se pred tabo odpre pogled na okno. To je prostor nekdanjega kabineta, ki je bil zaprt z vrati, ampak z eno manjšo rešitvijo predeljne stene se je v bistvu vzpostavil en prostor veže, ki je danes delovni kabinet, lahko pa brez kakšnih večjih prilagoditev postane tudi otroška soba. Sistem omar je narejen tako, da se v bistvu velika drsna vrata pospravijo in skrijejo in to deluje kot enoten prostor tega zveznega hodnika, ki povezuje stanovanje v eno krožno celoto. Ja, v bistvu pri tleh je bil izziv, ker sva se morala odločiti, kaj bo zdaj na tleh. Seveda laminat oziroma les je odpadel, bi takoj zmanjšal prostor. Tako da v bistvu nekako sva se pol odločala med tistim linolejem. Ja, pa tudi to nisva vedela točno, so nas pol arhitekti oziroma tudi ti, ki prodajajo, opozorili, to pa to, ne vem, lahko pride do odstopanja. Tako da nekako smo pa našli to rešitev, tako da sva zelo zadovoljna s tem mikrocementom, tako da odporno je lahko začistiti, pa res je še bolj se mi zdi odprl prostor. Drugače pa seveda ta mikrocement oziroma mikrotoping po tleh, to je nekaj posebnega. To smo na predlog arhitektov zelo uspešno realizirali. Mislim, da je ta mikrotoping nekaj, kar je dal temu stanovanju eno dimenzijo, en čist drugačen občutek, eno svetlobo, ki je ne bi mogli doseči z nekim klasičnim materialom. Optično pač poveča, ker odbija svetlobo to stanovanje, tudi vidimo, da je zelo svetlo. V stanovanju sta 2 barvna kosa opreme, eno je kuhinjski blok, ki je oblečen v zelen ultrapas in nekako komunicira s temi drevesi, ki se nahajajo pred blokom. Zunaj se olistajo drevesa in ti gledaš te sence in to zeleno barvo. Drug element, ki je poudarjen v stanovanju, pa je regal v dnevni sobi, ki povezuje shranjevalne omare, hkrati pa je tudi osnova za kavč, za blazine, ki oblikujejo nek tak po meri izdelan kavč. V bistvu moramo poudariti, zelo smo zadovoljni z predlogom arhitektov za ultrapas, se pravi, ko smo ga uporabljali in na Mediapanu in na Everal ploščah. Je zelo trpežen material in pač priporočam vsem, ki imajo družine, še posebej z večjim številom manjših otrok. Prej je bila spalnica nesorazmerno velika glede na bivalni prostor, zato smo se skupaj z naročnikom odločili, da bi te spalnične prostore zmanjšali in en del izkoristili kot garderobo, ki je dostopna neposredno s hodnika. Na koncu te garderobe je visoko ogledalo, ki sega od stropa do tal in prostor hodnika optično nadaljuje v neskončnost. So nam dali ultimat zaradi novih standardov arhitekti, da ne smemo imeti visokih omaric do stropa, da bo zaprl prostor. In potem, ko so zarisali omarce, sem se sam spraševal, kako bo v omarico, ki je globine, če se ne motim, 36 cm, sploh umeščena mapa.
Na začetku so arhitekti predpostavljali, da bomo imeli napo v indukcijski plošči, kar pa pač zame ni bilo sprejemljivo zaradi samega čiščenja, po domače povedano, ker tisti, ki se je že lotil tako zadevo čistiti, ve, da potem obžaluje, da tako napo ima, a ne. Tako da v bistvu srečo smo imeli, da je bil neposredno dimnik zapuščen v tem predelu in po raziskovanju na podstrešju smo ugotovili, da je pač prehoden in smo v lastni režiji vzpostavili, se pravi, zračenje neposredno skozi dimnik do podstrešja in potem v podstrešju ven. Če bi pogledali načrte, bi videli, da vsaka soba ima dimnik. Vsaka soba. Se pravi, dimnik z svojimi zračniki. Zračniki so bili v 50-ih letih narejeni za tako imenovane odzračevanje teh shrambenih prostorov, ker so držali hrano, ker še hladilniki niso bili toliko v porastu v prodaji, a ne. In potem, v bistvu, ker so dimniki zaščiteni in zračniki, jih nismo smeli rušiti. Tako da v bistvu smo se pol odločili, da bomo v vsakem prostoru riskirali teh 10 cm, kolikor so izstopali v prostor, in smo jih poravnali za zidovi, se pravi to, da v bistvu pa smo pa izločili ta medprostor za dodatno zvočno izolacijo in za strojne inštalacije, ki so potem zelo bile umeščene. Ogrevanje je obstoječe, v bistvu je radiatorsko ogrevanje s cevnim razvodom. Gre za blok iz 50-ih let, kjer je veliko stanovanj, tako da to je tudi en pomemben faktor, ko prenavljaš, da se pač moraš prilagoditi tudi izhodiščem, ki jih ima prostor že. V bistvu, kar se tiče tehničnih rešitev, je za poudariti, da smo v bistvu celotno kopalnico mogli zmanjšati za kaj dobrih 10 cm, ker so zidovi med kopalnicami bili 5-6 cm debeli, tako da smo v bistvu pol mi zaradi lastne varnosti in pač zaradi manj težav v prihodnje pač postavili svojo novo steno in celotno inštalacijo od tam navezovali po stanovanju. Vogalo kopalnice je z nadsvetlobo rešena naravna osvetlitev, tako da se v bistvu iz kuhinje, preko kuhinje se naravno osvetli kopalnica s takim skritim oknom pod stropom. Ja, v bistvu za nočne lučke, to smo videli pri moji mami, to so že v njihovi hiši so imeli te nočne lučke in se je nama zdelo fajn, v bistvu, da po noči, ko vstaneš, da ne rabiš prižigati teh velikih luči, da te ne zbudijo, da imaš samo po tleh eno manjšo svetlobo, ki te pelje do WC-ja, potem ne zbujaš partnerja oziroma ostale člane. Zdaj zaenkrat partner, v prihodnosti pa, ko bo še kakšen otrok, je pa tudi sva nekako mislila na to, da tudi v njihovi sobici bo, če bi rabo iti na stranišče, da v bistvu tudi malo lažje pot in nekako pride do WC-ja. Varno. Varno, ja. Jaz bi poudaril eno zadevo, to pa res polagam na dušo vsem investitorjem. Vedno so investicije zelo zajetne, ne glede na izhodišče samo, se pravi finančno, ampak ko se zadeva zaključi, ti je vedno po domače povedano žal, da še nekaj te nisi naredil takrat, ker takrat je najcenej. Tudi kolikor se ne odločite za arhitekte, je pač pomembno, da se z njimi usedeš na nek sestank, da ti predstavijo problematiko, plus to, da se pač za tehnične zadeve, kolikor se nič ne spoznaš, je res potrebno imeti neko strokovno pomoč. Zaradi tega pa so arhitekti in razni opremljevalci interierja. In tudi potem je lažje za izbiro izvajalcev, ker danes v tem času je z izvajalci, se pravi, igra sreče. Tako da je pa, moram pa zagotavljam, ne da predlagam, zagotavljam pa, da vkolikor zberejo arhitekte A2O2 in njihove podizvajalce, da v bistvu je 90% lažje, kot pa se pravi v lastni režiji. Mislim, da je nujno, da arhitekti delajo prostore, ki so nekakšen okvir za bivanje, ki ga potem naseli zgodba, ki jo prinese stanovalec.